lahko se kakršnekoli energije so v teh oblačilih, mogoče začasno potuhnejo ali skrijejo, ker jih pač prekadimo. Dober dan in toplo pozdravljeni na današnji kavi s Tamaro. Moje ime je Tamara Bešak in sem vaša gostiteljica. Torej, danes ponovno odgovarjam na vprašanje. Dobivam kar nekaj vprašanj od vas, od skupnosti strastnih ustvarjalcev in ustvarjalk. In nekatera vprašanja zahtevajo malo globje v poglede, in se ne da na njih odgovoriti kar, ne vem, z enim stavkom po e-mailu, zato grem raje v živo in mislim, da bodo te informacije tudi drugim koristile. Torej, članica naše skupnosti je spraševala, kako očistiti energijo iz oblačil, ki jih je pred njo nosil nekdo drug. Tako da nekaj bom danes povedala o energiji na splošno, o namenu, o sami manifestaciji ter seveda o tem, kako očistiti energijo iz obleke. Ni pa to tako enostavno, kot so pač ta navodila, za katere vem, da jih nekateri že poznate. Sonja in Igor, lep pozdrav iz Maribora. Ja. Torej, zelo enostavno se očisti energija iz oblačil, oblačila se operejo, na to pa se jih prekadi z žajbljem, lahko tudi z svetim lesom in to naj bi nekako bilo to. Vendar pa je pri žajblju tako, da lahko se kakršnekoli energije so v teh oblačilih, mogoče začasno potuhnejo ali skrijejo, ker jih pač prekadimo in jih dim moti, in potem se spet vrnejo. Tako da ni stvar tako enostavna. Jaz sama čutim pri sebi, da je veliko več potrebno kot samo to. Vaš namen je nujno potreben pri vsem, česar se lotevate, kar počnete, vaš namen, vaša energija. To pomeni, da recimo namen že date v oblačila, ki jih nosite za nekom drugim, recimo že samo s tem, da jih prekadite in operete, se pravi, date namen, da so čista, da je energija čista, da jih vi lahko nosite, ampak najbrž tudi, ko pogledate v svojo omaro, ne, pomlad je, čas je tudi za pomladansko čiščenje in želim vas spomniti na to, da si vzemite nekaj časa, zato ker se bo na tone, zastane energije sprostilo, ko boste očistili ne samo svoja oblačila, ampak tudi svoje predmete. Omaro, ki jo imate, v katerih so oblačila, je potrebno zmeraj prevetri, če posebej, če jo delite s kom drugim, naprimer partnerji, delimo ponavadi omare, vse pri nas je tako. Tako da, ja, prevetrite jih, poglejte oblačila, ki jih že dolgo niste nosili, dajte jih na stran, če se niste od njih še pripravljeni posloviti, skrbno jih zložite nekam, kjer vam ne bodo zasedale prostora, ki ga pravzaprav vsak dan uporabljate v omari. Omara naj bo zračna, prezračite jo večkrat in pa začutite oblačila. To je zame najpomembnejše. Barve, tekstil, se pravi same materiale, tisto, kar vam več ne služi, kar vidite, da je zelo nizka vibracija, dajte stran, naj vas ne bo strah ali pa naj vam ne bo žal dati stran nečesa,
kar vam več ne služi, kar vas vibracijsko drži navzdol, od barv do materialov. In kot veste, večkrat sem že podelila to sporočilo kitov, ki sem ga dobila, kaj bo valuta prihodnosti. In to je pomembno tudi za vse, ki smo kakorkoli še aktivni na trgu, se tržimo in želimo pravzaprav živeti neko obilje. To je izjemno, izjemno pomembno. Tudi kaj je vaša valuta prihodnosti, je vaša energija in vaše celotno energijsko polje tvori pa vse, kar date nase in vase. Tako da to je vse izjemno, izjemno pomembno. Je morda tukaj kakšno vprašanje na to temo, ker v bistvu sej ta odgovor je zelo, zelo preprost. Očistite svoje prostore, pa ne samo oblek. Mi smo recimo tudi stvari, ki ste jih mogoče, kakšne predmete, ki ste jih dobili od drugih, to je vse pač vibracija, energija, ki jo oddajajo, ali pa če kupite obleke second hand, ali pa tudi nova oblačila, začutite vibracijo oblačil, bodite zelo pozorni na to, odkot ta oblačila prihajajo, kje so bili materiali proizvedeni in kje je bilo vse skupaj zašito. To je izjemno pomembno, jaz sem se s tem v času, ko smo bili v lockdownu, kar nekaj ukvarjala, zaradi tega, ker modna industrija je velik onesnaževalec, prvič okolja, drugič pa zelo tudi v narekovajih suženska industrija. Tako da sem šla pa slediti materialov nekaterih blagovnih znamk, da vidim, ker ena spletna stran obstaja, vem, da sem jo že podelila, zdaj se pa ne spomnim, kjer lahko slediš samim materialom določenih blagovnih znamk, ki so tu, ki se ponujajo tukaj pred nami in ki jih večina pač kupuje. Tako da bodite zelo zavestni tudi, kar se tega tiče, kakšna oblačila kupujete in kje so bila proizvedena. Prav tako začutite vse predmete, ki ste jih dobili od koga. Mi smo na delavnici prejšnji vikend intuicije brali tudi iz predmetov. Energijo smo brali iz predmetov, to smo vadili, trenirali. In zanimivo je bilo, ko smo en predmet, za katerega nismo vedeli, odkot je prišel, kaj dela tam, bil je v prostoru, vzeli v roko in smo videli, vse smo začutile enako, da srka energijo. In nekaj časa, ko sem ta predmet jaz držala na roki, se je prav zalepo na mojo dlan in sem čutila, kako mi hoče posrkati energijo iz mene. Tako da bodite pozorni, no, tudi na predmete, ki jih imate v okolju, v katerem delujete. Zato so ti oltarčki tako pomembni, energijske slike, vse, kar imate, orgoniti, kristali, ne vem, tudi katere orakelske karte uporabljate in tako naprej. Skratka, vse je pomembno, ker vse je energija. In skupek vsega, kar vas obkroži, vpliva tudi na vašo osebno energijo in s tem tudi na sposobnost manifestacije. Včasih ljudem ne uspeva, ali pa vem, da sem imela eno stranko, ki se je borila za preživetje nonstop, vse je dobro šlo, ampak cel čas je delala na tem, da je zelo je delala na tem, da je dobro gre. Hkrati pa je imela mogoče kakšne lažje zdravstvene izzive in v tistem intuitivnem svetovanju je prišlo ven tudi to, da stanovanje, v katerem živi, ni ok za njo, ker so tam neke slabe vibracije. Seveda tudi zato obstajajo strokovnjaki, ki vam lahko pri tem pomagajo, če čutite, ampak ona se je sicer postavila tam neke zaščite,
Vendar pa je intuitivno bilo jasno vodenju, da ona mora iti ven iz tega stanovanja. In včasih pride celo do tega, ko dobimo sporočilo, da moramo zamenjati neko okolje, neko stanovanje, prostor, v katerem živimo in preživljamo veliko časa, in to so tudi najtežje spremembe, ki so jih ljudje pripravljeni narediti. Ampak zame, z mojega vidika, ne, kot tudi intuitivne svetovalke, je to izjemno pomembno za vse splošen uspeh, predvsem pa potem ne na zadnje tudi za zdravje. Tako da, če ste v poslu, dajte si narediti mogoče kako svetovanje prostora, v katerem delate. Prevetrite naprave, s katerimi upravljate. Dajte dol iz računalnikov, telefonov, vse stvari, ki vam povzročajo balast. Preglejte svoje torbice, vse, kjer imate neke delovne zadeve. Preglejte svoje liste, e-mail naslovov. Dajte dol naslove, ki vam več ne služijo, za katere veste, da mogoče že, ne vem, eno leto niso odprli vašega e-maila, pa so še vseeno na vaši listi. Skratka, bodite zelo, zelo zavestni in pozorni na te stvari. Ja, zaradi tega, ker od tega vse je pomembno tudi to, kaj se zmanifestira v vašem življenju. Ob tem vas želim povabiti še na jutrišnji webinar, ponovno zadnjič letos ponavljam, webinar 5 kvantnih moči in tega, kako lahko ustvarite več vpliva na svoje življenje, na odnose, na obilje, ki ga živite, vse splošno. Tako da srčno vabljeni, posnetka ne bo tega webinarja, tako da v bistvu bom na voljo samo tistim, ki boste v živo. Sedaj pa naredimo še pripravo na teden. Jaz si bom pomagala in bom za ta teden potegnila še eno karto. Ja, dobili smo nad angela upanja in ta pravi, z vero ste nepremagljivi. Vera, namen, recimo zdaj, če smo pri oblačilih, če vemo, da ta oblačila nam služijo, ko smo jih dobili od koga, smo jih podedovali ali na kakršenkoli način smo prišli do njih, pa so že bila nošena, in vera v to, da recimo, če čutimo, da je ta oseba želela to prav z nami deliti, vera v to, da si imamo nekaj za izmenjan, zaradi tega, ker preko oblačil lahko dobivamo tudi intuitivna sporočila. Seveda, absolutno, prečistite jih, bodite pa pred tem, preden jih prečistite in date nase, pozorni tudi na to, kaj vam sporočajo. Intuitivno, ne? Tako kot smo mi na delavnici brali recimo iz predmetov, tako lahko tudi iz oblek. Ja, in ta nadangel vere nam pravi, zdaj se samo povežimo svetlobo, ki prihaja iz centralnega sonca, se spušča navzdol, navzdol, navzdol. Skozi teme vstopi v telo in se razlije navzdol po telesu. Skozi stopala vstopi v zemljo in se razliva navzdol. Skozi zemeljsko čakro do središča petdimenzionalne matere zemlje in tam se čudovit žarek indigo modre svetlobe obrne navzgor, navzgor, navzgor. Skozi stopala vstopi v telo in se razlije navzgor po telesu. Žarka se poveže ta v našem središču. Upravljanja resničnosti v predelu srčne čakre in od tam opazuj čudovito zlato indigomodro pikico svetlobe, kako postaja vse večja in večja, ter polni vse dele tvojega telesa. Mi si bomo pa zdaj pri tem pomagali z dihanjem, medtem ko ta svetloba napolnjuje vso telo, zato da bomo ta teden lahko zelo namensko za zaupanjem in vero stopali po svoji poti največjega potenciala tega, česar se ta teden namenite narediti.
In pozornost usmeri na vdih, in ko vdihuješ, lepo umirjeno skozi nos, globoko v trebuh, štej do tri. In ko izdihuješ, štej do pet. Naredimo tri take vdihe, zelo zavestne. Utrjuj vero v to, da stopaš po svoji najpotentnejši poti, prikliči nad angela vere in upanja, ki ima sporočilo za nas, spominja nas, da je slepa vera iluzija. Kajti resnico spoznaš, ko se dotakneš, ko greš v svoje srce, zaupaj vase, zaupaj v svoje srce, ki te nikoli ne bo izneverilo. Kajti srce je 100% točno in predstavlja trdne temelje, za karkoli si želiš kreirati. In ta teden smo vodeni k temu, da preverimo, koliko zaupanja imamo v vse, kar nam je pomembno v življenju. Bodi si je to naš posel, bodi si so romantični odnosi, delo, ki ga opravljamo, ali pa za tiste, ki se ukvarjate s tem, kako zaslužiti več ali pa kako spostaviti notranjo harmonijo ali zdravje, koliko vere od 1 do 10 imate v to, da vam to lahko uspe, to je izjemno, izjemno pomembno. Kako lahko stvari bolje manifestirate, izveste tudi na jutrišnjem webinarju. Kajti to, da vam uspe, je odvisno samo od stopnje vere, ki jo imate v to, da vam bo uspelo, potem pa seveda je potrebno to narediti brezpogojno in uvajati majhne, a pomembne spremembe v svoje življenje vsak dan. Prikličimo sedaj nad angela vere, upanja, vere, naj nas podpre pri tem, da nam bo uspelo, postavite seveda svoj jasen namen. In prosimo nad angela, faith, vera, zaupanje, da nam pri tem pomaga, da ojača našo notranjo moč in voljo ter odločenost, zato, da nam bo uspelo. Bodi pripravljena ali pripravljen premikati gore in tako je. Hvala, fiksiramo ta rezultat, zahvalimo se nad angelu vere. In sedaj to energijo, ki smo jo akumulirali v predelu srčne čakre in ki se je širila po našem telesu, raztegnimo še ven v naše polje in se obdajemo z njim. Obdajte se s to močno vero in prepričanjem v to, da vam bo uspelo in naj bo to brezpogojno. In tako je. Hvala. Čudovito. Želim vam čudovit teden, naj se manifestira vse, kar se namenite, delajte pa ta teden res na tem, da utrjujete vero v to, da je to za vas mogoče.